Jaz pravim, da je naša pravna država oziroma naša demokracija v enem stresnem testu in jaz imam tega dovolj. Tako pač je. Ta argument, to ni argument, to je argument moči. Jaz mislim, glih prepravni državi si, niti pred volitvami, sploh pa po volitvah, takih argumentov, tako pač je, enostavno ne moramo prvoščati. Moramo začeti bolj dosledno implementirati odločbe ustavnega sodišča in s tem tudi graditi neko kulturo spoštovanja do tako ustavnega sodišča kot sodstva na splošno, ker je to en odraz pravne kulture. V demokratični družbi potrebujemo aktivne državljane. Verjetno se vsi zavedamo, da je veliko lažje in hitreje zadevo zrušiti, kot jo postaviti nazaj v normalnost. Srečno gibanje Svoboda.